Hvala, pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. Nikoli ne bom pozabila telefonskega klica gospe nekaj mesecev nazaj. Rekla je, da je tako hudo, ker je pred nekaj leti dobesedno nagnala od doma svojega sina, ko je ugotovila, da na domačem vrtu vendarle ne goji paradajza, ampak da je to konoplja. No, v naši oddaji smo veliko krat govorili o konoplji, o kanaboidih in vseh ostalih stvareh. In gospa je rekla, da zdaj, ko malce bolj razume, ko je tudi slišala o vseh več tisočletnih zapisih, tudi o tem, recimo, kako je Marija Terezija dejansko zapovedala, naj se goji konoplja, danes pa se na njo morda gleda drugače, je videla socituacijo tudi drugačno, kot je in se svojemu sinu opravičila. No, danes bomo govorili o konoplji, bomo govorili o CBD kapljicah, bomo govorili o tašnih in drugačnih izkušnjah. In z vsem spoštovanjem v svoji družbi lepo pozdravljam Božidarja, ki ga že poznate. Tita, kaj pa če bi ti prišla dol? Očitno vas obožuje. V naši družbi pa je tudi Bernarda Jaklin, ki jo poznamo po svojem delu urednice revije Jana. No, nad vse pa smo navdušili, ker se nam je pridružila tudi doktor Josipina Ana Červek iz Onkološkega inštituta, torej onkologinja. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Katere so, Božidar, veseli smo, da si znova z nami, glede na to, da si imel kar en iz zaplet ali izziv, ali kako bi človek temu rekel? Tako. Za samo osnovo dotaknili se bomo tudi CBD kapljic kot takšni. Kaj je zdaj to za ena stvar, ki pa je pravzaprav legalna ali kako? No, trenutno glede na našo zakonodajo nedavno spremembo uredbe, še vedno ni jasno, če je legalno ali ne, zato ker je rastlina še vedno v prvi skupini. Ne? CBD ali kanabidiol je pa eden od 141 kanabinoidov, ki so bili do zdaj izolirani iz konopljene smole. Tele CBD kapljice, ki se pa prodajajo, so pa dejansko je smola tako imenovane industrijske konoplje, pač v obliki oljne raztopine. Se pravi, govorimo o nekem naravnem pristopu, naravnih zdravilih, zdravilih, ki jih je dala mati narava in pa sintetičnim. Kakšen je tukaj vaš pogled, gospa Jaklin, na torej sintetična zdravila in tisto, kar nam je dala narava? Kako vidite to dvoje? Včasih kakšni kar vse v en koš vržejo. No, jaz nisem noben strokovnjak, tudi nisem zdravnik. Mislim, da vse prav pride, ker te, kako se ti mu reče, ker te ne pokonča. Te narediš še močnejšega. Tako. No, seveda bi zaupamo naravnim stvarem. Prav pa pride tudi sintetka, če pomaga. Jaz sem tle zelo širokih pogledov, ne. Treba je biti zdrav, ne smete boleti. Treba je srednje dolgo živeti, čeprav to zmeri manj vela. Ker življenje ni več tako grozno fino, da bi moral človek, ki zasluži 300 evrov na mesec za 9-10 ur dela, ne vem, kako hrepenet potem, da bi v takem statusu 100 let doživel. Ampak kakorkoli, no, niso pa vsi na robu preživetja in treba je dobro živeti, treba si je pomagati, treba je drugim pomagati in treba je upati na dobre reči in pozitivne reči. No, zdaj lo zaključiva, z upanje umre zadnje, ne? No, jaz sem tu zaradi upanja v tem, da konoplja lahko veliko pomaga, saj. Glede na to, kaj sem jaz o tem kot popoln laik, ne, moram takoj povedati, prebrala, slišala, to je nekaj upa polnega, ne, recimo. Pa vendarle, recimo v času vaše mladosti, kako se spominjate, kaj se je dogajalo oziroma kakšen odnos je imela javnost do konoplje, recimo? Pred nekaj leti, kolikor se spomnim, je to bila huda droga, še marsikdo danes tako razmišlja, kot to so mamile in da je to vse narobe s tem, medtem, ko imamo danes pravzaprav vsak dan vedno več raziskav, ki kaže in prikazuje potencijale, ki jih konoplja kot taka ima. Tako kot se jaz spominjam, ne, v tistih
časih, ko smo začeli o tem govoriti, se je vedno po dveh tirih zgodba peljala. Po eni strani se je strašilo, ne, je bil to bav-bav, po drugi strani se je pa že takrat vedelo kar veliko povedati, da ni tako preprosto, da so tukaj tudi dobre zgodbe, vesele vesti in da je treba pač v detajle raziskati. Imate tudi vi kakšne dobre zgodbe in vesele vesti, kar se tiče onkoloških obolnikov v kombinaciji torej z kanaboidi oziroma s konopljo kot tako? Kot je že bilo povedano, se konoplja ponovno po 80-ih letih prepovedi kot neučinkovito zdravilo, nevarno za zdravje, ponovno vrača v različne veje medicine, tudi v onkologijo. Mi imamo seveda pri nas, to bom še povedala, da se, kot je že tudi gospod Radišič povedal, da so učinkovine v konoplji kanabinoidi. Najbolj raziskana in najbolj znana sta THC in CBD. Zato in jih tudi uporabljamo. Mi seveda imamo na Onkološkem inštitutu zelo malo izkušenj. Preteklo je komaj slabe dve leti, odkar je bil THC, to je psihoaktiven kanabinoid, ki je bil seveda prepovedan, uveden, zopet dovoljen, kot zdravilo uveden v medicinsko uporabo. CBD pa pravzaprav ni bil nikoli prepovedan, kar smo šele potem naknadno dobili izjavo, zato ker ni psihostimulativen in sodi pod zakone, ki veljajo za druga zdravila, če se uporablja za zdravljenje. Po domače povedan, če smem, nisi zadet. Pri CBD-ju, ja. Pri THC-ju pa dejansko, torej ja. Si. Se pravi, dve leti pravite, da se na Onkološkem inštitutu ukvarjate tudi s tem. Kaj lahko vidite, kaj lahko poveste po dveh letih, recimo, ja. Izkušenj? Mi seveda imamo, mi uporabljamo v onkologiji kanabinoide, CBD in THC, samo sintezna, ker drugih ni na našem tržišču, se zaenkrat. Pri napredovali maligni bolezni. Napredovala maligna bolezen ima seveda svoje karakteristike, ko so se rakave celice razširile v druge organe. Značilnost te bolezni je seveda, da je postala neozdravljiva in seveda povzroča tudi veliko, veliko različnih simptomov in se pri različnih vrstah raka slej ko prej konča na žalost smrtjo. Doktor Červek nam je zaupala, da po 80-ih letih pravzaprav zdaj pridemo do tega, kar nam je bilo na nek način prikrito, zakrito. Božidar, zakaj misliš, da je prišlo do tega konkretnega časovnega obdobja 80 letih, ko je pa vendarle konoplja veljala kot droga pika? Ja, prvo so konopljo prepovedali v Združenih državah Amerike. Po celem svetu je pa bila prepovedana šele z enotno konvencijo iz leta 61. Konoplja je bila prevelik konkurent drugim virom, predvsem bombažu, lesni industriji in tudi farmaciji, zato so jo pač prepovedali. Je pa bila še ena nesreča, da je se upadala z koncem prohibicije alkohola in v času prohibicije alkohola v Ameriki se je formiral FBI in ki je pač moral nekako prevzeti nekaj drugega in konopla, ali kot so jo v Ameriko poimenovali, marihuana, je bila pač primerno sredstvo. Pol, iz tega se je pa izrodila pol ta vojna proti drogam, ki jo končujemo pravkar. Torej, bi lahko rekli, da po vseh teh izkušnjah pomaga pri onkoloških bolnikih? Pri onkoloških bolnikih, kot še enkrat povdarjam, mi jo uporabljamo in tudi drugi onkološki centri pri napredovali maligni bolezni za določene simptome, seveda v kombinaciji z drugim zdravljenjem. Gospa Bernarda Jaklin, tukaj me predvsem zanima to, katero je bilo tisto dejstvo, ki vam je pa vendarle dalo misliti, kar se konoplje tiče. A veste, kako je, jaz se nisem tako ukvarjala s konopljo nikoli, da bi me nekaj razsvetlila, pa bi rekla, to je to. Konoplja me spremlja kot en fenomen veličasten, ne?
Ob negativnimi oblački in zdaj zmeri več pozitivnimi oblački okoli tega pojma. In kot sem rekla, ne, čim se pojavi upanje, da se bo nekaj pomembnega izboljšalo, če ji bomo odprli vrata, potem je to fino in potem sem zdaj in zato sem tudi prišla podpreti konopljo. Odlično. Primarni namen je pomagati človeku. In ta primarni namen mora seveda ostati na prvem mestu, kar pa se v farmaciji vedno zgodi ali pač ne? Ne, na žalost je prva naloga farmacije zaslužek, je najbolj profitabilna gospodarska panoga. Ne. Taka farmacija glih vedno ne sledi, ne vem, nekemu dobremu delu za človeštvo, ampak predvsem stremi za svojim dobičkom. To je kar konkretno dejstvo, ki ga je težko sprejeti, ampak vendarle mislim, da je prav, da povabimo sami gledalce, da se sami preberejo kakšno stvar, kajti zelo pomembno je, verjetno ste tudi vsi prišli do tega, da torej raziskujemo, pridobivamo informacije in na vse zadnje tudi izkušnje. Če se lahko ustaviva pri CBD kaplicah, zakaj pravzaprav gre, kakšne so tvoje izkušnje in tvoji pogledi? To smo rekli, da to je pa tiska, pa nisi zadet, ne? Po domače povedano. Tako. Tele kapljice, ki so narejene iz naravnega ekstrakta konoplje, prav tako vsebuje THC, vendar v zelo malem odstotku. Pomagajo pa te THC, mislim CBD, tako imenovane CBD kapljice, predvsem pri nevroloških boleznih. O pravilnem doziranju recimo se je pokazalo za zelo učinkovito zdravilo proti epilepsiji, recimo pri raznih drugih nevroloških boleznih. Za neke druge nevrološka stanja, kot je multipla, pa recimo bolj v poštev pridajo sorte z višjo vsebnostjo THC-ja. Doktor Červek, a ste ugotovili, da je prišlo kdaj do težav pri THC-ju in CBD-ju v kombinaciji z drugimi zdravili? Je prišlo kdaj do kakšnega tega koktejl učinka, ki pravijo malo tistega, malo onega? A je THC oziroma CBD kapljice so nekaj, kar moramo zgolj to jemati, pa nič ostalega? Kako gre z ostalimi zdravili? Ja. Seveda, to je zelo umestno vprašanje in eden glavnih pravzaprav vprašanj, ko smo začeli uporabljati kanabinoide tudi v onkologiji. Ampak pred nami seveda je bilo že veliko strokovnih raziskav napravljenih, ki temeljijo na dokazanih dejstvih in se izkazalo nekaj presenetljivega tudi zame, ki sem dolgo let delala v onkologiji, da delujejo sinergistično, skratka, z citostatiki, z tistimi zdravili, ki jih mi uporabljamo za lajšanje težav, to je z tistimi, ki pospešujejo apetit, vemo, da je neječnost pri napredovali bolezni pogosta, da ne govorim o bolečini, z vsemi temi standardnimi našimi klasičnimi zdravili, delujejo sinergistično, zato ker deluje do sedaj na neizrabljeno, nepoznano tarčo in sicer na naše kanabinoidne receptore, ki jih imamo v svojem lastnem telesu in tudi na kanabinoidne receptore v tumorskih celicah. Izjemno. Tudi, če ne poznamo vseh teh izrazov in če ne poznamo anatomije našega telesa, rekli smo torej, namen je tist, ki je nad vse pomemben in če nekaj finega obstaja, zakaj pa vendarle ne. Božidar, moje vprašanje pa tukaj, ti sodeluješ z bolniki, onkološkimi, prav tako tudi s takšnimi ozdravljenimi pravzaprav? Mi smo že pred 3 leti zaprosili bolnike, da nam posreduje svoje izvide. In da, vedno več je takih, ki so se ozdravili z konopljo, še največ pa je takih, ki jim konoplja pomaga pri premagovanju vseh teh neželenih stranskih učinkov kemoterapij. Ker vemo, da to deluje stresno na ljudi, niso ješči, če ne ješ, nimaš energije, tako eno z drugim gre nekako z roko v roki. Vedno več je pa tudi znanstvenih raziskav z področja možganskih tumorjev, kronove bolezni in drugih onkoloških bolezni, kjer je dokazano, da pomaga pri zdravljenju raka.
Torej, če sem prav razumela, pa to stvar bi res rada prav razumela, torej, CBD kapljice so povsem legalne. Tako. Se pravi, so povsem legalne. Kaše pa so recimo... Ne moremo reči, da so legalne. Če imajo standarde zdravila, se pravi, vsebnost mora biti poznana. Zdaj, če govorimo o rastlinskih, mi imamo dve vrste. Imamo sintezne CB kapljice in rastlinskega izvora fitokanabinoid, je to iz konoplje. In seveda, če se pojavljajo nekje, bom rekla, na črnem trgu, ne poznaš vsebnosti, ne veš, a niso bile izpostavljene pesticidom, plesnim, gojenju in tako dalje. CBD je legalen, če ustreza vsem standardom, ki jih zagotavlja, ki jih mora seveda imeti zdravilo. Se vam zdi, gospa Jeklin... Tudi koncentracija, oprostite, mora biti pozna, seveda. Se vam zdi, da smo zdaj v enem takem revolucionarnem času, kjer bo ta črni trg, kar se tiče kanaboidov in same konoplje, malce zamrl in bo vendarle ta izjemna rastlina prišla v širšo javnost in v uporabo vsem, ki jo potrebujejo? Ja, očitno delamo na tem, ne? Vsi. Mislim, da smo prve korake že napravili, čeprav, prosim, zame, mogoče prepočasi. Skrajni čas je. Skrajni čas je. Tukaj smo in ravno zato. Torej, CBD kapljice so tiste, ki so torej ne psihoaktivne, se temu reče. Imaš kakšne izkušnje z njimi? Na kakšen način se jih torej potem dozira, jemlje? Doziranje je odvisno od telesne teže in bolezni, za katero jih pač uporabljamo. Ne? Zdaj, pri epilepsijah se je pokazalo, da so od nekje od 1 mg do 10 mg na kilogram telesne teže bili učinki pozitivni. Pri vseh ostalih je potreba enostavno nekako poizkusiti. Ne vemo, kakšen je naš nivo endokanabinoidov, teleso lastnih, zato je težko tudi govoriti o natančnem doziranju. Ko bomo lahko delali teste vsebnosti teleso lastnih kanabinoidov, tako kot delamo od hormonske teste, bomo tudi lažje verjetno dozirali tele kanabinoidna zdravila. Odlično. Najlepša hvala vsem trem za tale pogovor. Jaz mislim, da je mnogim odprl oči. Predvsem pa, kot ste rekli, prišli ste na tale klepet za to, da podprete konopljo. Jaz mislim, da moram še vseeno dopolniti gospoda Radišiča. Danes v medicini ne govorim o otroških epilepsijah, kjer je izjema, kjer je CBD nekako sredstvo izbora. Pri nas v onkologiji uporabljamo in to je tudi sonova dognanja, kombinacijo THC-ja in CBD-ja, zato ker je poznana pozitivna odvisnost, zdravilni učinek se nalaga, razen tega CBD zmanjšuje psihostimulativni učinek THC-ja, to se pravi, da imaš malo neželjenih, veliko manj neželjenih učinkov in večji terapevtski učinek z kombinacijo večjih kanabinoidov, kar se potem seveda izkaže v medicinski konoplji. Najlepša hvala še enkrat. Še več informacij pa na trikadvonive.klepetobkavi.si. Naj vam bo svet lep. Hvala lepa.